Obiskovalci so lahko uživali v 18 dvobojih, vrhunec pa je predstavljal zadnji med njimi, ko sta se v kategoriji do 70 kg pomerila Novomeščan Mirko Vorkapič in Maročan z nizozemskim potnim listom Redouane Kobini. V drugi rundi je z nokautom zmagal domačin, čeprav je bil do tega trenutka dvoboj zelo izenačen. Mislim, da je evidentno, ne? Mogoče ja, po nokautu sodeč bi kdo rekel, ajde, ok, ne, sem se vidi na mojem obrazu, da je pač so padale bombe. Ne. Ima res močen udar, sem pričakoval, da ni tako močen, ker je pač ful visok, ne, ampak ima kar bombo. No, zadev me je spet v to oko, ker sem imel že poškodovano dvakrat. Zadnja borba je bila precej stresna za vse nas tukaj, ki smo bili okoli tega ringa. Mislim, še posebej za mene, veliko smo delali na tem fajtu. Izteklo se je, mislim, po načrtu, čeprav smo videli tudi, da je bilo zelo, mislim, kritično v enem momentu, kjer je Mirko to, mislim, pokrila arkada. Eno rundo od dvoboja tako Vorkapič na eno oko ni videl ni česar. Kljub temu pa je uspela njegova taktika, ki jo je pripravil posebej za svojega izzivalca, ki v višino meri kar 193 cm. Dve možnosti so bile, ali stati pač na razdalji dveh korakov, kot sem zdaj, ne, da pač tudi, ko je on brcnil s to dolžino, ki jo ima s tem razponom, da me je falil, ne, ali pa se fajn približati, ne, pa delati z rokami pa s koleni, ne. V bistvu na to približevanje še niti ni šlo, ne, tukaj pač zadev sem ga v tisti kombinaciji 1-2 v brado. Novo mesto je pravzaprav zibelj tajskega boksa v Sloveniji, tako da polne in glasne tribune niso bile nobeno presenečenje. Smo mi v bistvu prvi dogodek priredili leta 99, ne, takrat v Marofu še in smo ga napolnili, ne, ko so še Gašper Cajnar boril. Tako da ja, pač ena tradicija, tle, kaj zdaj to že 15 let, ne, odkar v bistvu tajski boks domuje v Novem mestu. Ne. Vorkapič je kot zmagovalec dvoboja postal tudi nosilec mesta prvega izzivalca na evropski VMC lestvici.